Zvonček je prisluškoval. Poslušal je zemljo nad sabo. Zaman se je stegoval kvišku. Zvonil je le o neslišnosti svojega obstoja. Globoko v sebi je čutil črno zmrzal zemlje, ki mu je trgala koreninice, ko se je skušal pognati kvišku. V spomin čebulice je hotel priklicati ostalino sonca. A tu spodaj ni imel glasu, komaj še senco spomine. Pomislil je, da sneg nad njim diši po neuresničenosti pomladi. Prst ga je neizprosno oklepala v nekaljivo odsotnost. Potem se je zgoraj nad njim nekaj spremenilo. V prstih svojih koreninic je zaznaval šibko ščemenje. Spomnil se je, da ščemenje odganja prstenost smrti in se znova silovito pognal kvišku, s čebulico pogumno kljubujoč strašni sili naprezanja, ko se je skozi plitko zmrzino snega pridihal nad zemljo. Svetloba ga je končno pripustila. Tam, nad svojo glavo, na še čisto golih vejah magnolije, je slišal peti ptico. Spoštovane maturantke, cenjeni maturanti. Ravnatelj Srednje šole Veno Pilon Ajdovščina, gospod Andrej Rutar, vas učiteljski zbor ter drugi sodelavci šole, starši in drugi obiskovalci. Pozdravljeni na že tradicionalni prireditvi Srednje šole Veno Pilon Ajdovščina, svobod maturantov, ki je letos še posebej svečana. Naša šola že 70 leto v svet pošilja srčne, vedoželjne in ustvarjalne pilonovce. Z nami sta letošnja in lanska generacija maturantov, od katere se zaradi negotovih epidemioloških razmer nismo mogli slovesno posloviti. Dragi maturanti in maturantke, v svojih 4 letih šolanja ste na naši šoli pustili neizbrisen pečat. Nekateri s športnimi, kulturnimi in glasbenimi dosežki, drugi z resnim udeleževanjem na različnih tekmovanjih. Prav vsi pa s svojo pristnostjo. Prehojena pot vas je povezala, vam poslala nove sopotnike, ki so v vas zavedno spremenili košček duše. Prinesli ste spremembe, ki mogoče čem niso vidne, a so bistvene. Kajti kot pravi naslov letošnje prireditve ob vašem odhodu, bistvo je očem skrito. Bistveno je spoznanje, da se vzajemno oblikujemo in brusimo. In zdaj, ko odhajate, vidimo v vas zrele ter odgovorne posameznike, ki bodo kmalu odpirali vrata v nove svetove, si nabirali novega znanja in izkušenj.
Ob tem vam vsi, dijaki, profesori ter starši, želimo obilo navdiha in vedoželjnosti. Na oder vabim ravnatelja, gospoda Andreja Rutarja, da se pridruži tem željam. Spoštovani letošnji in lanski maturanti in maturantke srednje šole Veno Pilon Ajdovščina. Z današnjim dogodkom se slovesno poslavljamo od letošnje in lanske generacije maturantov. Čeprav tokrat v nekoliko drugačnih okoliščinah, se nam zdi prav, da tako pomembni mejniki v življenju mladega človeka ne ostanejo neopaženi. Zdi se kot včeraj, ko ste prestopili prag ne le naše šole, temveč tudi pomembno življenjsko stopnico, ki vas je oblikovala v suverene ter smele posameznike, kakršni ste danes. A življenja kazalci se vrtijo hitro, ne ozirajo se na naše želje in potrebe. V tem pogosto vidimo slabost, želimo si, da bi se v trenutku ugodja in sreče čas ustavil. A če se na to ozremo z drugega zornega kota, vidimo, da je razvoj tako posameznika kot družbe pogojen prav z neprestanim časovnim premikom. Slednji nas poganja naprej in spodbuja našo osebno rast. Misli, vrednote in cilji v nas vztrajno zorijo in z aktivno družbeno držo prinašajo spremembe tudi širše. Ta razmislek o času se navezuje na še nekaj drugih pomembnih mejnikov. Prvi je včerajšnja obeležitev priključitve Primorske k matični domovini, ki nas prekozira v preteklost, opominja, da moramo biti hvaležni za državo, v kateri živimo. Drugi mejnik je pa še bolj oseben. Srednja šola Veno Pilon Ajdovščina namreč prav letos praznuje 70-letnico obstoja. Ajdovska gimnazija ima korenine v povojni nižji gimnaziji. V šolskem letu 1951-52 pa je začela delovati tudi višja gimnazija. Šole, ki je leta 1971 dobila ime po ajdovskem rojaku, slikarju in grafiku Venu Pilonu, ni oblikoval zgolj gimnazijski program, temveč tudi številni drugi. Gradbena šola, program naravoslovno-matematične tehnologije, tekstilni program in med zadnjimi, a zelo pomembnimi, srednješolski strokovni program predšolska vzgoja. Prav vsaka izobraževalna smer je skozi čas zaznamovala našo današnjo podobo. A bistvo naše šole niso programi, temveč vi, drage nekdanje dijakinje in dijaki. Čisto vsak izmed vas je postavil kamenček v mozaik srednje šole Veno Pilon Ajdovščina. Zdaj je prišel čas slovesa. Pred vami se odpirajo nova vrata, stopali boste po še neznanih stopnicah do svojih ciljev. Naj vam bodo ob tem v oporo znanje in veščine, ki ste jih usvojili za in izven naših šolskih zidov. Vedno stopajte po poti srčnosti in vedoželjnosti. Ustvarjalnost pa naj na vsakem koraku lepša in olajša vaš obstoj. Na svoji poti bodite vztrajni, zagnani, vedno znova iščite poti k novim spoznanjem. Ob tem ne pozabite, da ste zametke svojih uspehov kalili tudi v skupnosti Pilonovcev. Srečno! Gospod ravnatelj, hvala za vaše spodbudne besede. Ko zapuščate ajdovsko srednjo šolo in odhajate v druga, večja mesta, se z vami seli tudi duh občine, ki vas je zaznamovala v preteklih letih. Vam nudila varnost in oporo. Ob vašem uspehu vam iskreno čestita tudi župan občine Ajdovščina, gospod Tadej Beočanin, ki se današnje slovesnosti žal ni mogel udeležiti. Merilo uspeha ni zgolj število prebranih knjig in naučenih definicij, temveč tudi vztrajnost, samodisciplina, želja po raziskovanju in nenehno stremljenje k novim spoznanjem. Vse to ste izkazali vsi, ki ste uspešno opravili zrelostni izpit. Čestitamo! Nekateri pa ste nas navdali s še večjim ponosom.
saj vam je uspelo pri maturi poseči po najvišjih točkah. Na oder vabim letošnje in lanske zlate maturantke, da vam gospod ravnatelj iskreno čestita. Letošnje in lanske zlate maturantke so Lara Bratina, Maša Korečič, Eli Čigon, Sara Furlanič, Nina Lazič, Martina Šibenic, in Eva Trčon, Karolina Šavlin, Iris Žibernak, Petra Falgiga, Lana G, Nika Rilar, Klaudija Ujčič Petra Dekleva, in Aneja Podgornik.
stvari in jaz sem prav majhen. Nikar ne verjemi tega, kar ti govorijo oči. Ne oziraj se na nje, kažejo le tisto, kar je znotraj meja. Tvoj bodi tvoj vid. Odkrij z njim, kar že veš, da je, in odkrij boš nove svetove. Ampak tu so bitja, ki niso jaz in nekaj je z njimi, nekaj svetega in nekaj prahu in nekaj malega tolažbe. Ta zmes se širi vse neskončne smeri in druge dimenzije, ki so še dlje in drugam. Jaz tega ne obvladam več. A tudi sam spreminjaš oblike. Tvoj čas je bil kot nič pred nekom drugim. Saj je čas zametavanja in zbiranja biserov. Čas molčanja in govorjenja, vendar potiho. Čas hrupa in čas milosti, s katero pa je treba upravljati mirno. Bolje je sploh ne obstajati, kakor obstajati brez smisla in radosti. Čeprav nam jih življenje sproti ruši, razlogi so. Ko tonemo v temo, bo bup se nam na temnem nebu duši, kot severnica kaži pot prižgo. Preveč temeh se v nas je usedlo z leti, prikrilo naš otroški kamen kot. Samo nazaj je treba se ozreti, do svojih bosih nog spet najti pot. Razlogi so, čeprav oko morda jih več ne ozre, ne ujame več uho. Čeprav ob njih srce od lepih sanj utrujeno nič več ne ustrepeta. Razlogi za življenje so, celo ko je življenja v nas vse manj in manj.
Pridi se igrati z mano, osamljen sem. Ne morem, ne zaupam ti. O, prosti. Kaj je to zaupanje? Gre za tkanje vezi. Tkanje vezi? Seveda. Za zdaj si zame zgolj navaden človek, podoben 100.000 drugim ljudem. In jaz te ne potrebujem. In ti ne potrebuješ mene. Zate sem samo fantič, podoben 100.000 drugim. Če pa pridobiš moje zaupanje, bova drug drugega potrebovala. Zame boš edinstven na vsem svetu in jaz bom zate edinstven. Kako? Še vedno bom isti človek. Ne boš. Ko nekomu zaupaš, se del tebe spremeni. Če pridobiš moje zaupanje, se mi bo zdelo, da je v moje življenje posijal nov sončni žarek. Ko boš blizu, bom spoznal korake, ki bodo zveneli drugače od vseh ostalih. Ob zvoku drugih korakov se bom obrnil stran, ob zvoku tvojih pa ti bom prišel naproti. In tvoji zlati lasje, ki so kot pšenično polje, če pridobiš moje zaupanje, se bom ob pšenici, ki je zlata, spomnil nate. In rad bom poslušal veter v pšenici. Prosim, pridobi moje zaupanje. To traja predolgo. Nimam časa. Spoznati moram še toliko stvari. Spoznamo samo tisto, čemur zaupamo. A ljudje si ne vzamejo časa, da bi zaupali, da bi sploh kaj zares spoznali. Pri trgovcih kupujejo pripravljene predmete. Ker pa ni trgovcev, ki bi prodajali prijatelje, ljudje nimajo več prijateljev. Prosim, pridobi moje zaupanje. Kaj pa naj storim? Biti moraš zelo potrpežljiv. Usedi se tjale. Ne preblizu. Tako, jaz pa te bom skrivaj opazoval. Ti pa molči. Jezik je namreč vir nesporazumov. Kako pa bova na tak način postala prijatelja? Če boš potrpežljiv, se boš lahko vsak dan usedel nekoliko bliže. Zaupanje, ki ste ga pridobivali v času srednješolskega izobraževanja, je oblikovalo številne močne, tudi življenjske vezi. Čeprav se včasih zdi razdalja med dijaki in učitelji predolga in polna neštetih ovir, lahko toplo srce v nas zavedno pusti pečat. Želimo vam, da bi danes ali nekoč to znali ceniti in bi se radostno ozirali v ta čas. Pogum je razpreti krila in poleteti v širni svet. Tako kot ste vi pred 4 leti pogumno razprli svoje takrat drobne in krhke peruti, storite to tudi sedaj. Obogateni z dragocenimi izkušnjami srednješolskih dni se odrinite, poletite in objemite svojo usodo. Pogum je upati si pasti, a se ponovno dvigniti. Če tudi boleč in krivičen lahko padec prinese nova spoznanja. Le dovoliti si morate na morebitna razočaranja pogledati z drugega zornega kota. A pogum je včasih tudi priznati poraz, ter tako sprejeti svojo krhkost. Za vsako ceno pač ne gre. Pogum je verjeti, a ne imeti dokaza. Če tudi pretekla 4 leta niso bila vedno prijazna. In če tudi je tu pa tam kaka solza spolzela po licu, ste vendarle verjeli, da boste zmogli, da boste uspeli. Ohranite držo zmagovalcev tudi v prihodnje. Pogum je oprosti, a včasih tudi hvala, ker iskrena beseda posameznika zapiše v večnost.
Trudite se za dobre medsebojne odnose in tako ustvarite družbo, v kateri bodo sanje postale resničnost. Da bo vašim in našim zanamcem vredno živeti. Pogum je življenju reči da, a ko pride čas slovesa, dopolnjeno je. Danes se sicer uradno poslavljamo, a ker verjamemo, da smo v vas zasijali srž vedoželjnosti, srčnosti in poguma, nas misel na jutrišnji dan ne pušča praznih in brezbrižnih. Pogum je vztrajati v svojem, ko ti svet pravi, kako neumen si, ker se ne ukalupiš. Zato odkrite in se utrdite v svojem pravem jazu. Presejte in premislite, preden vzamete za svoje. Sedaj to in še več od vas pričakuje življenje. Pogum je sprejeti svojo usodo, pa naj bo še tako težka ali drugačna od drugih, kajti ta usoda je vaša, vam pripisana z namenom. Sprejmite jo in oplemenitili boste svet. Pogum je tako norost kot kolo razvoja. Dragi dijaki, da bi v življenje zakorakali noro pogumno, da bi ga znali živeti, užiti in spreminjati na bolje, vam razredničarke letošnje in lanske generacije maturantov poklanjamo tole pesem. Najprej v izvirniku, potem pa še v prevodu. Out of the night that covers me, black as the peat from pole to pole, I thank whatever gods may be for my unconquerable soul. In the fell clutch of circumstance, I have not wings nor cried aloud. Under the bludgeonings of chance, my head is bloody, but not unbowed. Beyond this place of wrath and tears looms but the horror of the shade. And yet the menace of the years finds and shall find me unafraid. It matters not how straight the gate, how charged with punishments the scroll. I am the captain of my soul. I am the master of my fate. Izglobite me, ki me objema, bolj črna kot pekla odsev, proslavljam svojo večnost, svojo dušo neminljivo. Ujet v spoje časa in prostora ne trznem, ne zaupijem, če tudi bije me usoda in krvav je moj pogled, pokončno zrem v svet. Naj sovražni srd in solze, ki tkejo se v teminah zla in čas, ki križa moj vsakdanik, ne zatrejo bitja mojega srca. Naj pot bo ozka in težavna in naj z lažmi me bremenijo. Sam sem gospodar usode, svoje duše sam krmar. Pričenjamo s sklepnim delom letošnje prireditve, v katerem bodo vsi maturanti in maturantke prejeli majhno pozornost. Naj vas knjižna kazala, ki jih je vizualno oblikovala profesorica Damjana Plešnar, vedno spominjajo na čas, ko ste odločno in prizadevno pisali zgodbo Srednje šole Veno Pilon Ajdovščina. Na oder vabim vse dijake letošnje in lanske generacije maturantov, kjer boste prevzeli knjižna kazala. Po levi strani stopate na oder posamično, najprej prva vrsta dijakov, nato druga, tretja in tako naprej. Po prejetju simbolnega darila se po desni strani vrnete na svoja mesta.
Since I've grown up, where my eyes were, yeah, I miss you.
could speak to, a dream that I can call my own. I found a dream to press my cheek to, a thrill that I have never known. Oh, you smiled. Oh, and then the spell was cast, and here we are in heaven. For you were mine at the last. At last. Z zaključnimi mislimi recitala se od vas, drage maturantke in maturanti obeh generacij, dokončno poslavljamo. Pa vendar upamo, da se bodo naše poti še velikokrat križale in si bomo takrat iskreno zazrli v oči ter si podali roko. Srečno! Dolgo sem živel sam, brez človeka, s katerim bi se lahko zares pogovarjal. Spal sem na pesku, na tisoče kilometrov daleč od obljudenih krajev. Bil sem bolj sam kot brodolomec sredi oceana. Potreboval sem človeka. Sprašujem se, če so ljudje, ki imajo prave prijatelje, izjemni in nadarjeni in božanski. Hotel sem te pozdraviti, toda v mojih ustih ni bilo svetlih besed. A zdaj te čutim, tako blizu si, v mojih mislih, v duši. Tvoji svetovi so prijazni, domači, kako rupanje v svetlobo pomladne zarje. Kaj pa, če me kdaj izgubiš, če pride kdaj čas slovesa? Takrat bom jokal. Sam si kriv. Ti si želel, da pridobim tvoje zaupanje. Res je, a bilo je vredno. Toda jokal boš. Res je, a bilo je vredno. Zakaj? Saj nisi s tem ničesar pridobil. Seveda sem. Pridobil sem nov sončni žarek, ki me je spremenil. Se spomniš? Torej, te vsaki vstop v tvoje življenje nekoliko spremeni? Le, če pridobiš njegovo zaupanje. Ampak tega ne vidiš, torej dobiš nevidne stvari. Kako potem veš, da si res nekaj pridobil? Prisluhni zdaj moje skrivnosti. Zelo preprosta je. Le srce lahko vidi prave odtenke življenjskega smisla. Bistvo je očem skrito. Spremenil si me, ker sem si pridobil tvoje zaupanje. Spremenil sem le, ker si vzel čas za. Zdaj to vidim. Hvala ti, prijatelj.
See